V ljubljanskem botaničnem vrtu so posadili prva avtohtona semena ivanjščice, maka, spominčice v sklopu evropskega projekta Znanost za državljane. Je tokratnje ozaveščanje strokovne in laične javnosti drugačno, posebno od predhodnih? Pravzaprav ja, zaradi tega, ker na nek način cilj botaničnih vrtov, sploh zdaj v zadnjih letih, je, da se čim bolj posveti ohranjanju avtohtonih rastlinskih vrst, v katerem se pač botanični vrt nahaja, se pravi v določeni državi. Ne? In tudi cilj našega botaničnega vrta je popularizacija avtohtonih rastlinskih vrst naših in pa naše biodiverzitete, kajti ne nazaj, Slovenija v primerjavi z ostalimi državami, tudi evropskimi, ima izredno bogato vrstno pestrost. Lahko bi rekli, da je tako rekoč vroča točka Evrope s 3500 različnimi rastlinskimi vrstami. No in lahko rečemo, da mi v primerjavi z ostalimi državami imamo še kar precej ohranjeno naravo in seveda, da slučajno ne bi šli po poteh drugih držav, kjer v bistvu že opažajo zmanjšanje biodiverzitete, že, da so, bomo rekli, več vrst ranljivih ali so že izginili. Je torej na nek način naše poslanstvo, da ni našo biodiverziteto ohranjamo na tem nivoju, kot je. No in botanični vrt kot institucija deluje v ta namen z različnimi dejavnostmi, bodi si, da v naravi nabiramo semena naših avtohtonih rastlinskih vrst in jih skladiščimo v trajni semenski banki za potrebe reintrodukcije, bodi si, da tudi varujemo rastlinske vrste na njihovih rastiščih, se pravi in situ varovanje rastlinskih vrst, to pomeni, da spremljamo populacije ranljivih rastlinskih vrst, kaj se z njimi dogaja, ali so mogoče že v opadanju, ali so povečeni, skratka izvajamo neke vrste monitoring in po potrebi, če seveda pride do že alarmantnih sprememb, tudi ukrepamo, rastline pri nas vzgojimo in jih seveda damo na ta izvorna rastišča. Katere so najbolj ogrožene rastlinske vrste v Sloveniji? Torej, recimo med takšne vrste zagotovo spadajo kakšne vrste iz mokrišč, kajti mokrišča v celoti so recimo ogrožena pri nas zaradi suševanja, potem so recimo kakšne alpske rastlinske vrste in pa nekatere, ki so že v osnovi recimo endemične in imajo majhne populacije. Recimo takšna vrsta je zagotovo juvanov netres, ki raste samo na Donački gori in je populacija že v upadanju. Se pravi, da tudi mi aktivno množimo primerke tukaj v botaničnem vrtu za reintrodukcijo, potem en takšnih je recimo krajinski jeglič, idrijski jeglič, ki je zelo križanec med krajinskim in auriklom. Potem recimo konkretno ne nazadnje botanični vrt je pravzaprav eno izmed vrst, ki je v naravi že izumrla, imenuje se Fleischmannov rebrinec, ohranil prav tukaj v botaničnem vrtu na nadomestnem rastišču. Rastlina velja v naravi za izumrlo, eno edino rastišče pa pravzaprav v botaničnem vrtu. Poskusna zasaditev treh priljubljenih cvetlic je simboličen korak k vzpostavitvi slovenske semenske banke. Jo lahko razumemo kot prvo obliko boja v Sloveniji proti zaskrbljujočim večdesetletnim težnjam korporacij po privatizaciji izvornih rastlinskih vrst? Ja, seveda, v bistvu na nek način narava je od vseh nas, zato narave v bistvu ne moramo privatizirati, ker je naš zaklad. Nekatere multinacionalke pa na nek način s tem, v bistvu držijo monopol nad semeni kulturnih rastline, ne, na nek način odzemajo tisto pristno, bom rekla, stik človeka kot, ne vem, v osnovi primarno kmetovalca, a ne, z naravo. In problem je v tem, da recimo tudi te vrste kulturnih rastlin, ki jih imajo multinacionalke, pravzaprav niso prilagojene na naša območja, ne, in tudi kulturne rastline, ki smo jih vzgojili recimo pri nas, a ne, tudi sorte, ne nazadnje so prilagojene na naše klimate, a ne, zaradi tega tudi pri nas bolje uspevajo, vendar želje multinacionalk ni to, ampak prodaja, vsakoletno prodaja semena. Ne? In zato ni zaželjeno, da bi recimo doma kmetovalci pobirali lastna semena. Ne? Ker pač žal je to biznis velikih korporacij. Ne nazadnje, ravno takšne institucije, kot smo mi in druge znanstvene institucije, moramo v bistvu zaščititi našo dediščino. Ali so to naše naravne, avtohtone rastlinske vrste, ali pa tudi sorte, ki smo jih recimo vzgojili pri nas. Pri projektu podpira ga Evropska komisija, časno ga je odprl predsednik Republike Borut Pahor, sodelujejo ustanova Hiša eksperimentov, Institut Jožef Stefan, Kemijski inštitut in Tehnični muzej Slovenije. Upajmo, da se bo poskus ljubljanskega botaničnega vrta posrečil in da bodo cvetlice ivanjščica, mak in spominčica zacvetele ob prazniku Noč ima svojo moč 27.9.2019.